gledate oddajo 24 ur. Z vami sta Darja Zgonc in Edi Pucer. Dobar dan. Lepo pozdravljeni. Več stvari nas povezuje, kot ločuje, je ob dnevu upora proti okupatorju poudaril predsednik Pahor. Kdo in zakaj je na državni proslavi manjkal in kdo in zakaj si o prazniku prislužil ovadbo? Praznični protest na Prešernovem trgu v Ljubljani. Komu je namenjen in kaj tokrat sporočajo protestniki? Se bodo do poletja lahko cepili vsi, ki si tega želijo? Bo potem, ko bodo cepljeni vsi skupine nad 50 let, cepivo v Sloveniji prosto dostopno? Na meji z Madžarsko še ostajajo, na meji z Avstrijo in Italijo pa se kontrolne točke ukinjajo. Kaj to pomeni? Prednost imajo domačini, a po novem se v Srbiji spet lahko cepijo tudi tujci, torej tudi Slovenci, ali lahko tudi tuji državljani izbirajo med petimi cepivi. 400 evrov kazni za sprehod po mestu v kopalkah, prepoved popivanja na javnih površinah, konec brisač, ki že zjutraj zasedajo prostor na plaži. V Izoli, na mizi, nov odlok o javnem redu in miru. Prvi medsebojni obračun po 23 letih, ko sta kluba igrala v evropskem superpokalu. V Ligi prvakov si Real in Chelsea sploh še nista stala nasproti. V središču Ljubljane je dan boja proti okupatorju zaznamoval proti